Vračanje zmagovalne miselnosti. Po pokoritvi Nove Gorice še prepričljivo opravljena naloga v Šenčurju. Pogled na semafor je ponazarjal, kdo je z eno nogo že polfinalist pokala. Zaradi zgoščenega koledarja v tem terminu ni običajnega dvotedenskega reprezentančnega premora. Aktivnosti so se nadaljevale s tekmovanjem na tretji fronti z bojem za slovensko pokalno trofejo. Po izločitvi Radomelj znova obračun z drugoligašem, le da tokrat o napredovanju v polfinale odločata dve tekmi in v prvi smo dočakali še eno premiero. Med vratnicama se je predstavil Aljaž Cotman, obetavni 19-letnik, ki je po priključitvi treningom ob prihodu iz angleškega Wolverhamptona dobil tudi pravico nastopa. Cotman je po dogovoru skupaj s Trajkovskim prišel v Šenčur neposredno s priprav mlade reprezentance in takoj po tekmi sta se skupaj vrnila na Primorsko. Res je, bila smo že na pripravah v Kopru. Vsaki dan smo se družili, govorili smo na tej tekmi. Odlično smo igrali, dali smo 5 zadetkov. Doma pa še samo to ponovimo, igro in polfinale je tu. Razmočeno igrišče ni bilo zaveznih igralcev, znova je več od kreativnosti pomenila bojevitost. Toda v pol ure je ekipa v vijoličastem postavila zadeve na želeno mesto. Martin Milec je ponovil dejanje iz Novega mesta in na reprezentančni zbor odšel kot dvakratni strelec. Prvič je v 20 minuti zadel z bele točke. Po hitrem izvajanju avta je Mertel vrgel žogo v kazenski prostor do Mezge, ki ga je med preigravanjem zbil na tla Ajdovec in sodnik Habjanič je pokazal na belo točko, dvoboj Milec-Šmajt in 0:1. Devet minut kasneje 0:2. Prodor Mezge je s prekrškom ustavil Tabot, si prislužil rumeni karton, prosti strel z obetavne razdalje po sredini gola, pa je pomenil za natančnega izvajalca podoben izziv kot 11-metrovka. Znova Milec, znova neubranljivo. Hitro je bilo jasno, da ni možnosti za presenečenje. Gostitelji so prvič spravili debitanta med mariborskima vratnicama na resnejšo preizkušnjo v 50 minuti, ki pa jo je v dvoboju z Nuničem dobro opravil. Da ne bo dilem o razpletu, takoj odgovor s povišanjem vodstva. Po uspešnem kombiniranju Hotiča in Boharja je Trajkovski poslal predložek z leve strani, vratar Šmajt je žogo odbil, a le do roba kazenskega prostora, kjer jo je dočakal Mezga in brez obotavljanja usmeril na želeno mesto. Avtor tretjega gola je po odhodu z igrišča kapetanski trak, ki ga je vmes prevzel od Mertlja, predal Milcu. V zvezno vrsto še en najstnik, 18-letni Petar Stojanovič, ki je le 7 minut po vstopu v igro dopolnil strelsko serijo. Ob podaji Boharja je pritekel pred domačega vratarja in rutinsko zadev, kot da ne bi šlo za poseben trenutek, za prvi gol na članskih tekmah v vijoličastem dresu. To sem sanjal, da zabijem enkrat gol za prvi gol v članski konkurenci. Fenomenalen občutek. Ja, ko mi je lepo Bohar podal globinsko žogo, jaz pa sem golmanu lepo med noge porinil in je žoga šla v gol. Tekmo je mariborska zasedba končala s povprečno starostjo 22 let in v končnici so trenutke veselja dočakali tudi navijači Šenčurja, ki so napolnili tribuno. Ob dvoboju Stojanovič-Levstek na robu kazenskega prostora 11-metrovka za domače moštvo in Luka Pavlin je izkoristil priložnost ter zmanjšal zaostanek.
Med predstavitvijo vijoličaste prihodnosti ni veliko manjkalo, da bi imeli med strelci še nov obraz. Poskušal je Luka Zahovič, domači vratar, mu je z uspešnim posredovanjem preprečil namero. Nato pa je bojevitim gostiteljem uspela še ena akcija, ko je s spretnim preigravanjem Nunič v kazenskem prostoru prišel do udarca in poskrbel za učinkovit zaključek. Toda 2-4 je bilo takoj spremenjenih v 2-5. Sodniški podaljšek je omogočil dovolj časa za nov zadetek. Po dolgi podaji Hotiča je Fajič spretno išel kot zmagovalec dvoboja z vratarjem in potrdil velik korak k uvrstitvi v polfinale ob dovolj zavzeti igri. Novo soočenje sledi v povratnem dvoboju 4. decembra v Ljudskem vrtu. Odigrali smo, bom rekel, na nivoju profesionalizma, tako kot se spodobi. Želeli smo si zmage, ta je bila danes izdatna za tremi goli razlike. Pomeni, da iz Šenčurja odhajamo zadovoljni, je pa dejstvo, da to šele prva tekma in druga naša čaka.